V eni od osrednjih regijskih bolnišnic pri nas zadnje mesece dnevno zdravijo med 90 in 100 covidnih bolnikov. Od tega od 13 do 19 najtežje bolnih na ventilatorjih, je pojasnila direktorica Milena Kramer-Zupan. A zmorejo, kljub temu, da je v tem času zbolelo že 30% vseh zaposlenih. V novo leto vstopajo z optimizmom, ki ga vliva cepivo. Vesela sem, da smo v naši bolnišnici že v sredo in tudi danes cepili prve sodelavke in sodelavce. Začeli smo z tistimi, ki skrbijo za najbolj bolne COVID pacijente. Ljudje od nas veliko pričakujejo, upravičeno, zato je naša dolžnost in odgovornost, da s tem, ko se cepimo, zaščitimo sebe, sej le tako lahko zaščitimo in pomagamo tistim, ki potrebujejo našo pomoč. Doslej so porabili vseh 70 prejetih odmerkov cepiva, v ponedeljek pa sledi podatek, koliko jih bodo pridobili v nadaljevanju. Za začetek so z odzivom zaposlenih na cepljenje so razmerno zadovoljni, je povedala Kramer-Zupanova. Državna sekretarka Alenka Forte pa, potrebnega bo veliko truda za dosego 60% precepljenosti prebivalstva. Tako močni, kot bomo v tej cepilni akciji, tako uspešni bomo tudi pri premagovanju te krize. Torej, treba je doseči, da je prvo med zdravstvenimi delavci in nad ostalo infrastrukturo čim večja precepljenost, da smo mi tudi vzor in vzgled ostali populaciji, da je to cepivo varno, da je potrebno, da bo država začela normalno funkcionirati. To je ključno sporočilo. Ne smemo pa poleg cepljenja pozabiti na že utečene ukrepe. Nošnjo masko, vzdrževanje razdalje in zračenje prostorov. Na ministrstvu so se sicer vsled dobrega odziva na množično testiranje na koronavirus odločili, da se seveda zdaj za naslednje dni, se pravi začetkom novega leta, načrtuje, da se vzpostavi stalno, čim bolj razpršeno pri vseh izvajalcih primarne zdravstvene dejavnosti, tako prednostno seveda zdravstveni domovi in vsi ostali, tako da bo dostopnost do tega brezplačnega hitrega testiranja omogočena čim širši populaciji. To strategijo bodo skušali čim bolje izvajati, je dodala. Prav tako bo v ospredju poziv k cepljenju. Verjamem v to cepivo, danes sem se cepil. Stranskih učinkov nimam, pred približno pol ure, tri četrt ure sem prejel svoj prvi odmerek. Tako da še enkrat pozivam ljudi, lepo prosim, cepite se, ukoliko res nimate kakšnega medicinskega zadržka. Tudi jaz sem se cepila, vedno več mojih sodelavcev je vedno bolj optimističen, tudi zvisno cepiva, tako da so vedno večjem številu pripravljeni tudi vsi moji sodelavci na tale podvig. Cepljenje je res en majčken korak za posameznika, ampak nekaj ogromnega za našo družbo. S tem aktom lahko ponovno prinesemo smeh otrok v šole in vrtce. Na delovnem mestu bomo lahko bolj sproščeni. In k staršem ne bomo hodili s strahom, je poudaril. Mi pa bomo o poudarkih spozno popoldanskega obiska državne sekretarke v brežiški bolnišnici poročali v ponedeljkovih novicah.